Spoštovane gledalke in gledalci, novinarke in novinari, minister za zdravje, gospod Tomaž Gantar, generalni direktor Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje, gospod Mitja Bobnar, ki ga pozdravljam na Zoomu, ekipa UKOM-a, gospa tolmačka za slovenski znakovni jezik, sodelavci v moji ekipi, državljanke in državljani. Lepo pozdravljeni na novinarski konferenci o izzivih COVID-19. Novinarsko konferenco tudi danes, ko po dolgem času mnoge dejavnosti ponovno začenjajo z delovanjem oziroma ponujanjem dolgo pričakovanih in potrebnih uslug, začenjamo z včerajšnjo epidemiološko sliko. Včeraj je bilo opravljenih 5634 testiranj. Potrjenih je bilo 1524 novih okužb. Delež pozitivnih testov je znašal 27%. Kljub temu, da delež pozitivnih testov še naprej ostaja visok oziroma se nam še vedno bistveno ne znižuje, pa število novo odkritih okužb zadnje 3 dni v primerjavi s številkami prejšnjega tedna le pada. Včeraj je bilo tako v primerjavi s ponedeljkom 7. decembra 103 manj potrjenih primerov, v nedeljo je bilo v primerjavi s prejšnjo nedeljo 49 novih okužb manj, v soboto pa celo 200 manj. Skupaj v zadnjih 3 dneh dokazano beležimo 352 manj okužb kot pred enim tednom. Poglejmo si še dva grafa, tako kot vsakič. Pogledamo, kakšne so razmere po slovenskih statističnih regijah. Kot vidite, je še vedno zelo visoko posavska regija, kar 1555 okužb, medtem ko na spodnjem delu v najboljši kondiciji nastopa Goriška za samo 706 okužbami in tudi Zasavska se zdaj nekoliko znižuje, a je še vedno visoko čez 800 okužb. Slovensko povprečje, slovenska incidenca te dni je 994 okužb na 100 tisoč prebivalcev v zadnjih 14 dneh. Pogledamo še naslednjega, je ni. Tako. Glede na število novih okužb na včerajšnji dan, pa najbolj izstopajo naslednje občine. Ponovno žal Brežice z 36 okužbami in Krško znova s kar 45 okužbami. Novo mesto 33 in Črnomelj 18, Koper 33 in Sežana 19, Lenart ima 14 okužb, Šentjur 35, Tolmin pa znova kar 57. Vedno v teh primerih očitno gre za domove starejših občanov. V Zagorju ob Savi je bilo 22 okužb, v Žalcu pa 26, v Ljubljani včeraj potrjenih kar nekaj, veliko novih okužb, 222, v Mariboru pa le 55. Nekoliko bolj spodbudni so danes tudi podatki o številu pacijentov, ki zaradi okužbe s COVID potrebujejo bolnišnično zdravljenje. Včeraj je bolnišnično oskrbo potrebovalo 1284 COVID pacijentov, kar je vendarle 36 manj kot v nedeljo. Intenzivno nego so potrebovali 4 pacienti manj kot v nedeljo, skupaj torej 204 intenzivne postelje. Sprejemov v bolnišnice je bilo včeraj precej, kar 115, a je bilo veliko tudi odpusta in sicer je bilo skupaj kar 127 pacijentov odpuščenih iz bolnišnic. Tudi včeraj smo žal imeli smrti, v bolnišnicah je umrlo 24 oseb, v domovih za starejše še 19, skupaj torej 44. Vsem svojcem in njihovim bližnjim izrekam iskreno sožalje ob izgubi. Kot običajno, pogledamo tudi graf ali dva, kakšne so razmere v bolnišnicah, torej vikend je za nami, zato vidimo, da je veliko novih sprejetih, hkrati pa je veliko odpuščenih in tudi mrtvih je nekaj manj, zato je ta stolpec povsem drugačen kot tiste dva preko vikenda. In še pogledamo številke, torej v primerjavi z prejšnjim dnevom, se pravi včeraj ponedeljek je bilo 1080 zasedenih navadnih postelj, v nedeljo pa 1112. Ko gre za intenzivne oddelke, je bilo v nedeljo zasedenih 208, včeraj 204, torej 4 manj.
Največji padec pa je pri skupnem številu vseh zasedenih postelj. Iz 1320 smo vendarle zdrsnili na 1284, kar je 36 postelj manj zasedenih, kot pa je to bilo še v nedeljo. Podatkov o razmerah v domovih starejših občanov do novinarske konference žal še nismo prejeli, zato jih bomo z vami delili takoj, ko jih prejmemo. Bi pa rad izkoristil to priložnost, da se na tem mestu zahvalim civilni zaščiti za njihovo predano in nenadomestljivo delo. Podporne dejavnosti, ki jih izvaja civilna zaščita in skupaj z njimi številne humanitarne organizacije, so izjemen prispevek naši, če smemo uporabiti ta izraz, normalnosti in hkrati blažijo primanjkljaj, ki ga imamo v naših sistemih. Število aktivnih pripadnikov sil zaščite in reševanja na lokalni, regijski in državni ravni ves čas znaša med 1400 in 1600. Poleg njih pa je vsak dan na terenu tudi povprečno okoli 400 pripadnikov humanitarnih organizacij, bodi si Rdečega križa, Karitasa, filantropije. Poglejmo si še dva grafa, ki govorita o dejavnosti civilne zaščite. Kot vidite, je zelo očitno, da preko vikendov dejavnost pade, ob ponedeljkih pa ponovno skoči. To velja za cel mesec december. Pa poglejmo še naslednji graf, ki pa govori o dejavnosti humanitarnih organizacij. Tudi pri njih so velike podobnosti v primerjavi z silami zaščite in reševanja. K besedi pa sedaj vabim našega ministra za zdravje Tomaža Gantarja, ki ga prosim za njegovo predstavitev in v nadaljevanju tudi za odgovore na vprašanja. Mislim, da imamo v tem trenutku 8 ali 9 medijev prijavljenih na Zoomu in gospod minister, prosim. Hvala lepa, dober dan vsem. Torej, sem danes seveda tukaj zaradi predvsem dodatne obrazložitve glede spremembe odloka o nošenju in uporabi zaščitnih mask. Nekaj besed morda tudi o teh hitrih testih oziroma razpisih. Predvsem pa pač želim res odgovoriti na nekaj vaših vprašanj, glede na to, da se jih kopiči kar nekaj in da tudi naša služba seveda poskuša odgovarjati ažurno, verjetno se je lažje zmeniti tekoče. Ne, morda najprej v uvodu to, kar je bilo predstavljeno strani gospoda Kacina, kaže na to seveda, da še zdaleč nismo izven vseh teh nevarnosti te epidemije. Namreč, če pogledamo seveda zasedenost bolnišnic na eni strani, nam še veliko manjka, da bi bilo število zasedenih bolniških postelj ne več štirimestno, ampak vsaj trimestno. In da to pomeni ne samo hude preobremenjenosti vseh zaposlenih v zdravstvu, ampak istočasno pomeni seveda tudi, da mnogi tisti, ki nimajo COVID-a, seveda čakajo na zdravljenje, na obravnavo, na varen način, na eni strani, da ne bi prišlo do okužbe v bolnišnici, na drugi strani seveda, da bi lahko zaključili in svoje zdravljenje tudi obravnavali. Ne nazadnje ta okužba pomeni tudi to, kar v zadnjih dneh je vedno bolj aktualno in seveda tudi vedno bolj pereče. Še vedno so otroci doma, še vedno ne morejo v šolo, s tem, da smo jih vsaj v tem zadnjem tednu, v tem delu namerno izpustili, ne zato, ker ne bi razmišljali o tem, da je za njih to potrebno in nujno, ampak zato, da jih za en teden ne izpostavljamo večji nevarnosti in da bodo seveda lahko po novem letu pričeli s poukom in tudi druženjem, vsaj najmlajši, pa v vrtcih in seveda vsi otroci, ki imajo pač neke posebne potrebe in zdravljenje ob samem šolanju. Vse to pa so razlogi, poleg seveda gospodarskih in ostalih, ki jih vedno omenjamo, da se moramo v resnici še naprej držati ukrepov, ki so nujni, in da to še posebej velja tudi za prihajajoče dni, ki se jih po eni strani veselimo, na drugi strani pa seveda vsaj mi,
ki se bolj intenzivno ukvarjamo z epidemijo, tudi bojimo. Pač na podlagi izkušenj raznih praznovanj iz preteklih dni, mesecev. In to je tista kritična situacija, na katero nas opozarja celotna Evropa. Zato so nekako navodila in smernice vseh teh organizacij od Evropske komisije pa do tudi Svetovne zdravstvene organizacije in seveda Centra za nalezljive bolezni kot tistega glavnega strokovnega dela, ki usmeritve daje vsem državam v Evropski skupnosti in seveda verjetno so upoštevana tudi širše. Zdaj, eno ključnih orodij za zaviranje širjenja okužb je pač najbolj enostavno, to je uporaba zaščitnih mask. In to je orodje, ki je seveda v zgodovini pač širno poznano. Nedavno sem imel priložnost gledati slike iz epidemije španske gripe in zanimivo je, na kakšne načine so si ljudje pomagali in reševali problem mask, glede na to, da je šlo seveda isto za respiratorno širjenje okužbe in s kakšno iznajdljivostjo. In spomnil sem se seveda dni, ko smo pričeli z epidemijo v spomladanskem času in danes k sreči seveda imamo na razpolago dovolj zaščitne opreme, kvalitetne zaščitne opreme, ki dejansko je tudi priznana strani stroke, strani proizvajalcev, opravljenih preizkusov, testiran, je pa nujna seveda pravilna uporaba in jaz mislim, da vedno znova morda premalo poudarjamo, kako nujen je ta enostaven, pa sicer zelo učinkovit ukrep. Njegova učinkovitost je bila dokazana tudi v številnih novih študijah, v strokovni literaturi, v tudi ameriški The Lancet je bil širok preizkus narejen uporabnosti in zaščite na, mislim, da okrog 18.000 ljudeh in tu ni nobene dileme, se pravi, zaščitne maske so še vedno osnova, poleg ostalih ukrepov, o katerih govorimo ves čas. In kot rečeno, eno glavnih orodij. Zdaj, jaz bi si vedno želel, ko govorimo o teh ukrepih in tu je bilo nemalo morda zmede, tudi v samem začetku in tudi pozneje, glede razumljivosti, tudi glede smiselnosti in namen seveda je v prvi vrsti, da vemo, zakaj nek ukrep izvajamo, razumemo pomen tega ukrepa in verjetno je to tista prava pot, da tak ukrep spoštujemo brez posebnih groženj po kaznih ali čemerkoli, glede na to, da je seveda meni in vsem jasno, da lahko sicer nadziramo določena okolja, zunanja, ki so tudi pomembna, bistveno težje seveda notranja in ugotovitve žal kažejo, da prihaja tudi na tem področju do dostikrat tudi do nespoštovanja, verjetno v veliki meri tudi zaradi nerazumevanja tega pomembnega ukrepa. In vedeti moramo, ne, da vsa navodila temelijo na pač nekih sodobnih spoznanjih prenosa virusa SARS-CoV-2. In so zato tudi strani, seveda tudi strokovnih organizacij, bila v vseh teh obdobjih, v tekom celotne epidemije, tudi sama spremenjena. Zdaj, seveda, če k temu dodamo še kakšno našo nerodnost, občasno, seveda nenamerno, je verjetno zato priložnost ob takšnih tudi tiskovnih konferencah, da morda ponovimo nekaj od tega. Se pravi, smiselna je uporaba kvalitetnih mask in seveda njihovo nošenje na pravilen način s pokritim nosom in glavni namen je seveda, da ne širimo direktno virusa, ki ga je največ običajno še pred nastopom bolezni v nosno-žrelnem predelu in seveda in govor in kašelj in zaprti prostori so tisti, ki nas najbolj ogrožajo. Od tod seveda tudi smernice, ki se spreminjajo in tudi korak, ki smo ga naredili,
ki v bistvu, če gledam, ne pomeni sproščanja ukrepov, pomeni eno nujno prilagoditev glede na ta spoznanja. In mislim, da je to obdobje, ko je bil sprejet ukrep tudi obvezne uporabe zaščitnih mask v zunanjem okolju. Je bilo to obdobje, ki so ga različne države sprejemale tudi z namenom, da se na maske seveda dosledno navadimo. Da vemo, da je to tisto, kar nas ščiti osebno, kar ščiti seveda naše prijatelje, naše svojce, pa ne glede na to, kdo je tisti, ki lahko okužbo sam razširi. In da je to še toliko bolj bistveno ob dejstvu, kot sem omenil, da je prvič veliko asimptomatskih bolnikov, predvsem pa, da vsi, tudi če ne pride do teže simptomatike, izločamo viruse v največji količini, predno zbolimo. In zato je smiselna seveda uporaba zaščitnih mask za vse, ne samo za tiste, ki imajo morda kakršenkoli znak bolezni. Zdaj, seveda pomeni tudi, da smo daleč bolj ogroženi pred okužbo v zaprtih prostorih in seveda ob tesnejših kontaktih, se pravi ob večji bližini sogovornika ali več sogovornikov in temu primerno seveda sledijo tudi navodila za uporabo zaščitnih mask. Jasno se razume, da v najožjem krogu družine običajno ukrep ni smiseln, glede na to, da tudi znotraj naših okoli, ožjih skupnosti, družine, stanovanja, pač stalno mask ne uporabljamo in zato tudi ukrep, seveda, kadar smo s svojimi najbližjimi, uporabe maske seveda ni potreben. Medtem ko v ostalih razmerah delovno okolje predstavlja že bistveno drugačno situacijo. In seveda enako velja za obiske vseh zaprtih prostorov, pa naj bo to trgovina, naj bo to kinodvorana, naj bo to muzej, katerikoli zaprt prostor ali pa seveda šola. In zato je na tistih mestih daleč najbolj učinkovita zaščita vseh, se pravi, da zaščitne maske dosledno uporabljamo. Ob tem, da veljajo v teh primerih zaprtih prostorov seveda tudi drugi ukrepi, seveda ustreznega prezračevanja in tako naprej. Zato ta odlok predvideva tudi v nadaljevanju obvezno uporabo mask v zaprtih prostorih, seveda z izuzeto družino in družinskim okoljem, kar je bilo ves čas v veljavi. In to je praktično res eden najbolj učinkovitih načinov, glede na to, da vemo, da predvsem v delovnih okoljih prihaja do številnih kršitev in sicer ne morda ob samem upravljanju dela, ampak v času, ki si ga vzamemo tudi med samim delom in seveda je potreben, ko izmenjamo kakšno besedo z sodelavci, ko spijemo kavo, ko se pogovarjamo, predno nadaljujemo s svojim delom. In to so običajno tiste kritične okoliščine, kjer prihaja do prenosa okužbe. In zato seveda velja poziv, če želimo seveda družbi, nam, vsem dobro, potem je treba seveda iz tega razloga uporabljati masko. In še enkrat prepričan sem, da tudi rezultat ob tem ne more izostati. In če vemo in poznamo podatke, da je seveda še vedno med okuženimi največ delovno aktivnih ljudi, potem je opozorilo na vsak način verjetno na mestu, da se pač spoštuje in upošteva. Zdaj je seveda to, kar veseli mene, verjetno vse, je, da so tudi smernice uprit odločitvi, da se maske na odprtih prostorih ne uporablja več, se pravi prostorih, kjer je nevarnost prenosa okužbe bistveno manjša, s tem, da še vedno velja omejitev, kadar ni možno vzdrževati razdalje med sogovornikom ali v množici ljudi manj kot 2 metra. Nekatere smernice govorijo o 1,5 metra, ampak mislim, da verjetno tu ne bo nihče hodil za nikomer z metrom. Dejstvo je, da moramo razumeti, da je seveda čim bližje smo, čim bližje je stik z neko osebo ali večjimi osebami, večja verjetnost prenosa okužbe obstaja.
Medtem ko, seveda, če hodimo z družino ali sami v naravi in se izogibamo seveda večjim kontaktom in množicam ljudi, dejansko ne pomeni sama zaščitna maska nobene dodane vrednosti v smislu varovanja pred okužbo z SARS-CoV-2. Tako da jaz gledam na ta odlok predvsem na to, da odpravljamo pa spreminjamo nekaj, kar se ni izkazalo kot dodana vrednost pri preprečevanju okužbe, spravim ob pogoju, da razumemo, zakaj in kdaj pa je to smiseln ukrep in da ga takrat tudi upoštevamo. Zato ne bomo imeli v državi nič več okuženih, če bomo ta navodila upoštevali in zato podpora takšnemu ukrepu tudi strani epidemiološke stroke, kjer ni nobenega dvoma. Govorila sva še malo prej ponovno z dr. Fafanglom, kot vodilnim epidemiologom v naši državi in seveda se popolnoma strinja in podpira takšen ukrep in osebno seveda tudi jaz in zato sem vesel, da smo ta korak naredili in da mogoče saj nekaj pripomoremo k temu, da nam bo nekoliko lažje v teh časih, ki seveda so obremenjujoči za vse nas. Zdaj, mogoče dovolj glede samih mask v tem delu. Zdaj, druga stvar, ki sem želel vas samo v bistvu seznaniti, je ponovno glede hitrih testov, povezanih seveda z tem masovnim testiranjem, o katerem smo že govorili in ki je predvideno. Kot veste, je bilo predvideno, seveda, da razdelimo ta razpis v dva dela. Enega s hitrim postopkom, da dobimo prvo količino kvalitetnih hitrih testov in drugega seveda po regularnem postopku za večjo količino, glede na to, da regularen postopek seveda traja precej časa in da lahko dobimo seveda te dodatne teste po tem postopku šele verjetno konec januarja ali pa bolj verjetno v februarju. Želimo pa seveda v tem kritičnem obdobju epidemije zagotoviti zadostno količino hitrih testov. Glede njihove uporabnosti smo že večkrat govorili, bilo je veliko dilem strani stroke, zato je ne samo v Sloveniji, ampak tudi glede uporabnosti teh testov, tudi IEDC, pa potem tudi Evropska komisija svoje stališča predstavlja šele konec novembra in želeli smo seveda tudi v izogib očitkom o nepotrebnih nabavah pač dobiti prvo dejansko stališče, da to je smiselno, da lahko seveda omejujemo okužbe in da je to ne nazadnje zgodnje ugotavljanje okuženih eden ključnih ukrepov pri obvladovanju epidemije, zato takšno testiranje je smiselno. Treba pa se je zavedati seveda vseh omejitev hitrih testov, namreč da ne pomeni seveda, da če je danes hitri test ne prikaže znakov okužbe, da je to pri 100% zanesljivo, še manj pa pomeni, da velja to tudi, da je jutri ali pojutrišnjem slika enaka. Ne. Pomeni samo, da je potrebno te teste občasno ponavljati, če želimo varovati svojo okolico in okolje pred širjenjem okužbe in k sreči, seveda se to že marsikje pospešeno uporablja, tudi samo iniciativno, tudi nekatera podjetja, in ukrep seveda podpiramo kot enega tistih pomembnejših, namreč za širjenje okužbe je najslabše, da nekdo ne pride do pravočasnega rezultata in da seveda v vsem tem obdobju je prenašalec bolezni in na ta način seveda se soočamo z težavami, kot jih sicer imamo. Hitre teste že uporabljamo, prvo smo jih začeli na področju urgence, za lažje delo v sivih conah, v bolnišnicah. Potem pa to razširili seveda z odlokom tudi na zdravstvene delavce oziroma v tiste organizacijske enote v zdravstvu, kjer se okužba pojavi vsak teden in tudi v seveda domove za starejše občane, kjer je širjenje okužbe tudi intenzivno in lahko si predstavljate, da je na običajne načine zelo težko obvladovati okužbo,
če je okuženih po sedanjih podatkih praktično zdaj vsak 25. Slovenec, kar je še vedno izredno visoka številka in da kljub vsej pozornosti in spoštovanju še vedno prihaja seveda za to do, tudi do širjenja. Zdaj, glede samega razpisa, prvi pač je bil neuspešno zaključen, bilo je povabljenih 39 ponudnikov, ponudbo jih je oddalo 19, od teh 19 jih je oddalo 13 vzorec in to je bil tudi pogoj in ustrezal je pa vsem kriterijem za izbiro pred en sam vzorec. In glede na to, da je bil ta vzorec pa pri postavljeni ceni predrag, seveda nismo mogli razpisa zaključiti in smo ga zato tudi ponovili. Pri tem ponovljenem razpisu, se pravi, začel se je v petek in poteče danes popoldan. Danes popoldan se bodo predložene ponudbe skupaj z vzorci. In če gledam samo na predhodni razpis, povabljenih je bilo v ta razpis tudi preko 40 ponudnikov. In predvsem je bila pa spremenjena dinamika dobave, namreč videli smo tudi pri prvem razpisu, da predstavlja zelo velika količina v samem začetku za dobavitelje v tem kratkem roku velik problem. Na drugi strani smo še enkrat preverili, koliko pravzaprav lahko teh vzorcev kratkoročno tudi uporabimo. S tem, da moramo vedeti, seveda, da moramo s tem razpisom po hitrem postopku pokriti potrebe po hitrih testih še za praktično celoten januar. Zato je ta količina v tem delu pol milijona in v drugem delu milijon, pač v tistem delu, kjer bo do konca tedna objavljen razpis po odprtem postopku. Tako da v letošnjem letu je s tem razpisom torej predvidena dobava dvakrat po 30 tisoč testov približno in sicer 21. in 28. 12. in jaz seveda tle resnično verjamem, da bomo v ponedeljek to prvo količino testov, kvalitetnih testov tudi dobili. Morda še eno odgovor na eno vprašanje, na katero zadnjič nisem vedel odgovoriti, to je glede sicer strokovnega kriterija znotraj razpisa, ki na nek način buri duhove, to je vsebnost pufra v eprovetah. In glede na to, da so kriterije za razpis, je pripravljala pač strokovna komisija. Ostale postopke pa seveda tisti, ki so za postopke zadolženi. In stališče stroke je, da glede na to, da te teste ne delajo samo laboratorijski ljudje, ampak jih delajo seveda tisti, ki so zato sicer izšolani, ampak nimajo vsakodnevno opravka z takšnimi preiskavami, so pa sicer zdravstveni delavci, da je zato seveda treba zagotoviti čim bolj enostaven in tudi hiter postopek pri testiranju. In tudi seveda hiter postopek je pomemben tudi iz naslova testiranja strani mobilnih enot, ki bodo pač tudi teste izvajale. In poleg tega pa seveda bi postopek brez tega pufra v eproveti pomenil lahko ob tem tudi bistveno večjo možnost kontaminacije, se pravi testa, s tem pa tudi napačnega izvida. In je to kriterij, ki ga uporablja seveda pri tem tudi večina bolnišnic. Zdaj, mi smo predvideli to hitro testiranje na način, da smo v prejšnjem tednu dali javni poziv za ekipe mobilnih enot. Ta javni poziv je potekel včeraj in moram reči, da smo dobili 30 ponudnikov, se pravi ekip zdravstvenih delavcev, ki izpolnjujejo pogoje za to hitro testiranje po terenu. Teh 30 ponudnikov je ponudilo 100 mobilnih enot. In 100 mobilnih enot nam daje seveda to možnost, da lahko v resnici ta masovna testiranja pričnemo potem izvajati, s tem, da je predvideno, da bomo poskusno naredili predvsem zaradi prilagajanja in delovanja informacijskega sistema, kjer mora biti postopek enostaven in seveda rezultati tudi vnešeni v to centralno bazo podatkov o cepljenih,
da bomo v naslednjem tednu predvidoma, predvsem na področju mesta Ljubljana, izvedli v prvih 3-4 dneh testiranja preko dneva, ki bodo jasno prostovoljna. Potrebno bo imeti zdravstveno izkaznico in kdor se bo odločil za testiranje, bo pač testiran in bo morda tudi v pripravah na bodoče dni, tudi na nek bolj varen način, kljub vsemu lahko preživel seveda tudi praznike, morda vsaj v tistem socialnem mehurčku, ožjem, ki je, da ne bo skozi mislila tudi na prenos okužbe. Tako da toliko morda tudi glede te informacije, zdaj za ostalo pa seveda sem na razpolago zdaj za vaše vprašanja. Hvala lepa, gospod minister. V tem trenutku je 7 novinark z nami. Prva se je priglasila k besedi, gospa Barbara Bašič iz Sveta na Kanalu A. Izvolite, prosim. Ja, pozdravljeni, gospod minister. Me slišite? Se slišimo? Mene zanima, če ste lahko malo bolj konkretni, kako bodo izgledali prihajajoči prazniki. Bomo mi tudi sledili, tako kot nekatere države Evropske unije, popolnemu lockdownu? Če lahko malo tudi razdelate, kako bo izgledalo to razdeljevanje cepiva, koliko doz, kdaj in tako naprej? Ter veliko je tudi vprašanj o morebitnem tretjem valu, če boste lahko tudi to malo pokomentirali. Hvala lepa. Hvala lepa. Torej, glede praznikov, glejte, zdaj seveda priporočila Evropske skupnosti in ne nazadnje tudi naša epidemiološka situacija terja res izrazito veliko previdnost. Jaz sem večkrat že govoril o posledicah martinovanja, kjer vsaj jaz osebno nisem pričakoval enega bistvenega širjenja okužb, pa se je zgodilo. Točno v krajih, ki so vinorodni, so številke močno poskočile v obdobju oziroma tudi tam, kjer prej niso bile visoke. In zato se praktično cela Evropa boji teh praznikov in tudi to je lahko, dajmo reči, en začetek tretjega vala v večini držav. Namreč pred nami je le Božič, novo leto in potem seveda še tudi pravoslavni Božič in novo leto in tako naprej. In seveda si vsi želimo druženja in zato poziv v prvi vrsti, da poskušamo dejansko svoje najožje okolje ali pa tiste najožje prijatelje, pač se z njimi dogovoriti, preživeti morda kakšen dan prej in tudi pozneje v neke vrste samoizolaciji, zato da bomo lahko se tudi brez skrbi družili v tem primeru in naredili. Zdaj, sami ukrepi seveda bodo sprejeti, zdaj težko rečem še kateri. Jutri se bomo o tem pogovarjali oziroma jutri in pojutrišnjem v okviru ministrov na vladi in sprejeli pač odločitve, pretehtali seveda, kaj je tisto, kar je najbolj nujno, kar je najbolj smiselno in pripravili tudi verjetno dodatna navodila, kako se ravnati v tem obdobju in kako seveda poskušati ljudem seveda na čim primernejši način seveda polepšati praznike, da bo pa to potekalo na varen način, tako da žal brez ukrepov ne bo šlo. Potem cepiva, glejte, zdaj podatki seveda o cepivih so zelo različni, se pravi predvsem glede dobave teh cepiv. Pričakujemo zaenkrat še vedno prvo količino okrog 5000 cepiv, ob tem, da bo prvi Pfizer tisti, ki bo dobil soglasje Evropske agencije za zdravila. In v kolikor bo to res v tej količini, se pravi, prvič imamo zagotovljeno možnost, seveda, da bomo ta cepljenja izvedli. Na drugi strani pa bodo gotovo v ospredju oziroma tisti, ki bodo deležni te relativno majhne količine, seveda najstarejši in najbolj ogroženi, predvsem v domovih, kjer je tudi zaradi prenatrpanosti situacija takšna, kot je danes. In tudi ena doza takšnega cepiva lahko predstavlja že bistveno lažji potek bolezni in to je smiselno. Potem pa seveda po prioritetni listi, se pravi glede na prednostne skupine, velja to cepljenje naprej. Je pa težko, ker prvič ni odvisno seveda od naše države, samo dejansko bomo videli, ko te prve dobave bodo, koliko ljudi lahko pocepimo in z moje strani samo zagotovilo, da bo to šlo naprej, ne.
Potem, zdaj glede tretjega vala, samega na sebi, malo sem že načel to, seveda, tretji val se napoveduje, naj bi bil celo po nekaterih napovedih intenzivnejši, se pravi težji, kot je bil drugi val. Dejstvo je seveda, da smo na eni strani, kot rečeno, v obdobju praznikov, ki sami po sebi pomenijo lahko tudi bistveno povečanje števila okužb. Na drugi strani pa smo tudi v obdobju seveda vseh teh respiratornih obolenj in tudi ta predstavljajo seveda dodatno nevarnost za širjenje in okužbe in seveda tudi dodatne obremenitve zdravstvenega sistema. In to je tisto ključno, poleg seveda vseh žrtev seveda bolezni COVID in obolelih. In v resnici, ko govorimo o zmogljivosti zdravstva, moramo vedeti, in še vedno se gibljamo okrog številke 1300, dobro, nekaj dni, kakšne 10, 20 manj ali več, bistveno pa ne odstopamo in da je to blizu zgornje meje, ki jo zdravstvo zmore. Ni toliko problem, verjetno dodatna postla v sami akutni obravnavi, medtem ko intenzivne enote v resnici predstavljajo ozko grlo, da se še vedno še kaj narediti, biti pripravljeni na bistveno večje število bolnikov, pa seveda je težko računati in zato vedno znova tudi pozivi k spoštovanju ukrepov in ne nazadnje, že prej sem rekel, s tem omogočamo vsem tistim, ki potrebujejo zdravstvo, otrokom, ki potrebujejo šole in ne nazadnje pomagamo sebi in gospodarstvu in državi, da se končno izvijamo seveda iz tega primeža hude epidemije tudi v naši državi. Sledi vprašanje gospe Sergeje Hadner Hvala iz žurnala 24.si. Ja, lepo pozdravljeni. Načeloma ste že delno odgovorili, bi se pa vseeno navezala na vprašanje kolegice, pa če je možno malo bolj konkretno. Zanima me, ali je predlog o popolnem lockdownu na mizi, kdo ga podpira in kdo ne, oziroma ali ga vi sami podpirate. Hvala. Ja, hvala lepa. Torej, predlog seveda o lockdownu se govori. Lejte, še enkrat, jaz težko bi danes napovedal, kaj bo na vladi sprejeto. Mislim pa, da velja kljub vsemu en dost širok konsens, da je potrebno seveda vse stike, ki niso nujni, res spraviti na minimum, kar pomeni, da v tem obdobju zelo verjetno seveda ne bo odprtih trgovin, razen seveda zaživeli, podobno kot je veljalo v tem obdobju zdaj pred tem sproščanjem, pred včerajšnjim dnem in da zdaj kaj bomo pustili, kaj je smiselno in kaj ne, bomo zdaj le še pretehtali, pregledali tudi seveda dogajanje v sosednjih državah in priporočila. Zato imamo seveda na razpolago malo časa, to moramo praktično do jutri predlog pripraviti. Je pa glede na to, kar sem prej že govoril, moje mnenje seveda, da v tem delu je žal lockdown smiseln in verjetno tudi, če gledamo stališča gospodarstva, v tem trenutku najmanj škodljiv. Pravi, veliko podjetij je na kolektivnih dopustih preko praznikov in jaz bi želel tudi tisti, ki niso seveda, da čim bolj izkoristijo možnost dela od doma, kjer se to le da, in da s tem poskušamo pridobiti nekaj rezerve za morebiten močan tretji val v januarju. In to rezervo v resnici še kako potrebujemo zaradi vsega dogajanja. Tako da ja, moje mnenje je, da je potrebno zaostriti ponovno pogoje in obenem biti toliko realni, da dopustimo tudi nekatere možnosti druženja v tem obdobju ob seveda vseh previdnostnih ukrepih. Sledi vprašanje gospe Veronike Lavrenčič za 24 ur. Ja, pozdravljeni. Mene samo najprej zanima, glede cepiv, dejali 7. decembra pričakujemo 5000, medtem ko je, mislim, da celo danes predsednik vlade Janša tvitnil neko tabelo, v kateri piše, da dobimo decembra 58000 cepiv, januarja pa 5000, pa me zanima sam, katere številke so zdaj prave. Potem pa
še to, če se vi strinjate z odlokom o prečkanju mej pod pogojem, da imajo občani aplikacijo in kaj menite o tem, neke kritike so, da bi tak ukrep lahko negativno vplival na uporabnost aplikacije, v smislu, da bi se ljudje preveč zanašali, da jih bo že aplikacija obvestila o tem, ali so bili v tesnem stiku ali ne. Hvala. Ja, hvala lepa. Torej, glede števila cepiv, kot rečeno že prej, ne, seveda podatki se spreminjajo, tudi strani Evropske komisije. To, kar je bilo sigurno zagotovljeno, je bilo, da bo v prvem kvartalu, se pravi v prvih treh mesecih naslednjega leta, zagotovo vsaj 58 tisoč dos. To pomeni, za, če gledamo Pfizerjevo, za 24 tisoč ljudi, glede na to, da je pač dvakratno cepljenje potrebno. Zdaj, seveda, ali se bo to zgodilo konec leta, ali se bo to zgodilo tekom prvih mesecev, si ne upam napovedovati, spravim še enkrat napovedi, se strani tudi teh držav spreminjajo. Jaz bi si želel, seveda, da ima predsednik vlade prav in da ima bolj natančno informacijo in da čim več ljudi, seveda, čim hitreje cepimo. Tako da držimo pesti, seveda, da jih dobimo pravočasno in v večji količini. To, kar je pa tudi z mojega stališča pomembno, pa je seveda, da smo pripravljeni in da bomo res, čim bojo na razpolago te ljudi, hitro cepli. Zdaj, glede aplikacije. Zdaj, poleg obsežnega testiranja je spremljanje stikov drugi ključen element za obvladovanje epidemije. In spremljanje stikov seveda ob pogojih, ko je epidemija tako ekstremno razširjena, kot je danes v Sloveniji, spravi, kjer se povprečno število incidenca 14-dnevna na 100 tisoč prebivalcev še vedno giblje blizu 1000, so ti podatki seveda zaskrbljujoči, predvsem pa to pomeni, da epidemiologi seveda tem stikom ne morejo slediti in da že iz tega naslova je nevarnost dodatnega širjenja okužb velika. Zato jaz z mojega stališča seveda aplikacijo podpiram, brez dvoma. Seveda je tam bolj uporabna, čim več ljudi jo ima naloženo, čim več ljudi jo redno spremlja in seveda tudi z obveznim potem upisovanjem rezultatov cepljenja, tudi če je kdo pozitiven, da s tem varuje seveda predvsem svojo okolico, običajno seveda so to prijatelji, starši, znanci, otroci in s tem seveda prispeva k obvladovanju epidemije. Zdaj, kar se tiče seveda pogojevanja, ali ta aplikacija je sama na sebi, je prostovoljna. Lahko razumemo na različne načine, jaz bi tu verjamem, da obstajajo pravne dileme in jaz ponovno ne bi želel, da začnemo obširne razprave glede na pravne diskusije, ampak tako kot sem že omenjal pri maskah, da razumemo, da predstavlja aplikacija zaščito za nas in za, pravim, našo okolico in da na ta način dejansko pripomoremo k obvladovanju epidemije in da ne pomeni, saj za mene, jaz sem si jo pač seveda naložil takoj, in jaz seveda takšne aplikacije ne jemljem kot omejevanje svoje svobode. Je pa to občutljivo vprašanje, prav je, da je občutljivo vprašanje, verjetno je pa treba malo z razumom tudi gledati na uporabo takšne aplikacije, predvsem tudi glede na situacijo. Pa s tem ne želimo opravičevati, da je epidemija predstavlja tiste okoliščine, ko lahko posegamo v človekove pravice, absolutno ne. Še vedno bi pa res iskreno želel, da uporabljamo to orodje, ker je enostavno koristno in pomeni dodatno zaščito in na vse zadnje, vsi ukrepi pomenijo seveda veliko zaščito, kadar jih izvajamo v kombinaciji, se pravi od distance do uporabe mask, do razkuževanja rok, do higiene kašlja, do prezračevanja prostorov in ne nazadnje zunaj tudi uporabe aplikacije in tu je bil enostavno namen, da bi dodatno motivirali ljudi, da bi jo uporabljali. Morda je pristop napačen, ne bom sodil o tem,
Še enkrat bi pa jaz vseeno pozval, ne glede na dileme, ki se pojavljajo, da se aplikacija uporablja. Za POP TV sledi vprašanje gospe Katarine Matejčič. Pozdravljeni, jaz imam par vprašanj glede nabave hitrih testov. Najprej rekli ste, da ste jih tokrat povabili še več, koliko ponud dejansko pričakujete in kako hitro bo znan izbor. Drugo vprašanje, kakšna je tokratna mejna cena in ali tudi tokrat zahtevate torej ta integriran kufr v epruveti? Zakaj toliko povabil, glede na to, da morda v Sloveniji tak test lahko zagotovite morda en ali dva ponudnika in nihče drug? In od njih že kupuje ta menda bolnišnica Ljubljana in Maribor. In pa še tretje vprašanje, ravno kar je KPK sporočil, da so začeli postopek zoper 21 odgovornih zaradi nabave zaščitne opreme. Se ne bojite, da zaradi hitenja tudi v tem primeru tega razpisa, da se lahko tudi vam kaj podobnega zgodi, da pride do kakšnih nepravilnosti, do sume, sumov kakšnih vnaprej znanih podatkov oziroma česarkoli neprimernega? Ja, hvala lepa. Zdaj, seveda, še enkrat glede ponudnikov. Zdaj, vabljeni so seveda vsi, za katere vemo, da hitre teste imajo. Ne pomeni to, da in ni nujno, da vemo, kdo vse to je. Ponudba hitrih testov se zelo širi in vedno več je proizvajalcev in vedno več je tudi v resnici ponudnikov in ne nazadnje tudi uvoznikov hitrih testov. Na mene enostavno je in seveda ima možnost sodelovati tudi tisti, ki ni bil neposredno povabljen, vkolikor je bil izpuščen. Predvsem ne bi želel, da kdo učita te pristranskost, glede na to, da v resnici želimo dati možnost vsem dobiti najbolj kvaliteten izbor in seveda tudi najcenejši izbor teh testov. In omenila ste seveda nepravilnosti, žal smo nekako z verjetno minulim delom ali pa v teh okoliščinah deležni nezaupanja do te mere, da je praktično že vsak, ki javni razpis pripravlja in dela, že skor napol obsojen ali pa z eno nogo v zaporu. Moram reči, da je sila neprijetno seveda te postopke voditi in strokovnim skupinam tudi nam zeleno luč dajati za takšne postopke. To, kar se upam reči seveda za te hitre teste, za nabave in za odločitve, ni zastojen, da je tudi Evropska komisija smernice dala za možnost seveda teh hitrih postopkov v določeni meri, zato ker enostavno, če sam pogledam zdaj sedanji primer nabave hitrih testov, se pravi regularni postopek, ki bo objavljen v tem tednu, bo, se pravi odprt postopek, bo zaključen zelo verjetno šele v februarju. Zdaj, seveda, mesec in pol ali več pomeni v tem primeru dejansko izredno dolgo dobo in čakati seveda zdaj en mesec in pol na to, da bomo hitre teste dobili, v tej situaciji seveda epidemije, ki je še daleč od obvladane, mislim, da bi bilo neodgovorno. Spravi, iz tega razloga raje prevzamem ta riziko, ki mi ga zakon dopušča, in se strinjam z tem hitrim postopkom, verjamem pa, da bodo to tudi naše službe izvedle pač pravilno in zato res širok nabor ponudnikov in jaz upam, da bomo v tem delu tudi dobili kvaliteten test po ugodni ceni. Zdaj, kdaj? Danes popoldan mislim, da morajo dati vzorce in vse ponudbe in vkolikor seveda bo tu postopek uspešen, bo tudi do konca tega tedna zaključen. Računamo na to, da bi že v ponedeljek imeli na razpolago prvo količino 30.000 testov in še isti dan verjetno pričeli tudi z testiranjem, kot sem omenil, najprej na področju Ljubljane in videli pač glede samih testov, načina dela in pa tudi informacijskega sistema. Zdaj cena. V prvem delu je seveda na koncu ponudnik, ki je izpolnjeval pogoje, bil nekoliko predrag. Ceno smo omejili zdaj pri 5,5 evrov. Verjamem pa, da bo ponudnikov ali
pa ustreznih vzorcev več v tem razpisu. Prvič smo dali na razpolago le nekaj dni več. Tako da od petka pa do danes popovdan kljub vsemu je malo več časa. In drugič, kar smo videli pri prvem delu, je bila za nekatere res težava, da bi jih večjo količino v zelo kratkem roku mogli dobaviti in tu smo zato prvih 60 tisoč omejili na letošnje leto in seveda razliko potem na januar. Tako da jaz pričakujem, da v tem delu ne bi smelo biti težave. Potem ponovno vprašanje, ki sem sicer že prej v moji predstavitvi ga omenil, pufer. Tudi bolnišnice se v večini primerov odločajo za to, da je pufer zraven. To je pač obvezen sestavni del, ki morajo proveti biti. In čim je v postopek takšen, da je to treba posebej dotakati, nalivati, pripravljati, seveda je to za, dajmo reči, za laboratorijsko delo nevešče ljudi določena težava, predvsem bistveno večja verjetnost napake in kontaminacije, seveda se pravi tudi neustreznega rezultata samega testa in zato ne vidim razloga, da to ne bi bilo zahtevano in ne nazadnje, ker nekaj ponudnikov seveda to tudi ima. In če stroka to zagovarja, ob tej obrazložitvi, ki so jo meni dali in sem jo zdaj jaz mogoče na preprost način povedal, zagovarjam seveda takšno rešitev tudi sam. Zdaj nepravilnosti sem že omenil seveda, tako da jaz mislim, da sem bolj ali manj odgovoril na vaše vprašanje. Zdaj pa bo z nami gospa Domenika Preskar, ki bo zastavila vprašanje v imenu Slovenske tiskovne agencije. Pozdravljeni. Najprej bi preverila glede začetka množičnega testiranja v Ljubljani. Ali smo prav razumeli, da se bo to testiranje začelo še pred prazniki in dodatno me zanima, kdaj se bo potem to testiranje nadaljevalo. Morda bi prosila tudi za komentar glede te napovedi preoblikovanja posvetovalne skupine za COVID-19 pri Ministrstvu za zdravje, ki ste jo v bistvu že napovedali. Ali lahko morda poveste kaj več o načrtovanih spremembah v strokovni skupini, kdaj bo to preoblikovanje, kakšna bo sestava te skupine in ali bo v njej sodeloval tudi gospod Fangel. Prosila bi pa tudi za komentar na to preiskavo KPK, ki je bila že omenjena. Menite, da bi morala vlada posebej nasloviti to zadevo? Hvala. Ja, hvala tudi vam za ta vprašanja. Ja, zdaj glede množičnega testiranja še enkrat. Ne. Zdaj predvideno je že seveda pred prazniki. Dogovarjali smo se, da bi to potekalo zdaj že v Ljubljani med 21. in 24. 12. in poskušali se bomo dogovoriti, pravi je pa to odvisno od zagotovljenih cepiv in testov in tega razpisa, da bi bilo potem to tudi pred novim letom. Pravi, gre v prvi vrsti zdaj, da prvič saj na tem mestu, glede na to, da ne moramo v celoti države pokriti takoj, omogočimo nekaj pač prebivalcem. Vedeti morate, da je približno tam 60 ali pa nekaj več testov na uro možnih ob dobri organizaciji in da bo pač predvidoma, ne vem, v teh dneh naj bi verjetno omogočili po enih 10 ur na dan, 9-10 ur na dan testiranje, se pravi, da bi le eno določeno število ljudi, ki bi se odločili, lahko testirali. Potem pa seveda v nadaljevanju, glede na to, da imamo ali pa bomo imeli na razpolago po javnem pozivu tudi 100 mobilnih enot, seveda razširimo to testiranje po državi in pa po drugi strani na te skupine, ki so bile omenjene že tudi, in v prvi vrsti verjetno na učitelje, na šole, glede na to, da je odpiranje šol seveda tudi po novem letu prioriteta pred vsemi ostalimi. In tako da jaz zdaj verjamem, da je bilo toliko korakov in potez narejenih, da bomo s tem lahko v resnici pričeli in ljudem približali brez pretiranih administrativnih zapletov in drugih komplikacij in naročanj izvajanje teh hitrih testov. Zdaj, svetovalna skupina. Ete, jaz kot prvo se moram seveda v tej svetovalni skupini zahvaliti. V tem obdobju je bilo z njihove strani vloženega ogromno truda, ogromno ur porabljenih, ogromno dela opravljenega. In jaz mislim, da smo seveda tudi dolgo, zelo uspešno
pripravljali skupaj v nekem sodelovanju ukrepe in jaz sem jih tudi zagovarjal in v čim večji meri poskušal zagovarjati te ukrepe tudi na nivoju vlade. In večinoma smo jih tudi sprejemali. Tako da, po drugi strani pa se mi zdi, da smo v tem trenutku, glede na to, da ukrepi pač so in da je dejstvo, da v tem, saj jaz, pa verjetno ne samo jaz, ne moramo biti zadovoljni z rezultatom, predvsem, če primerjam recimo ukrepe v sosednji državi, v sosednji Avstriji, kjer so sprejeli praktično enake ukrepe, kot smo jih mi v Sloveniji 16. novembra, dosegli praktično razpolovitev dnevnega števila okuženih oziroma povprečnega 14-dnevnega. Mi pa nekako smo dosegli nek plato. Ne morem se seveda strinjati z mnenji nekaterih, da ukrepi niso potrebni ali pa da niso prijeli. Seveda so, mi smo eksponentno rast števila okužb zmanjšali in zravnali, dejstvo je pa, da se iz te številke nikakor ne spravimo na nižji nivo, se pravi na ugodnejše epidemiološke podatke. To pa zame pomeni seveda tudi potrebo po drugačnem ali pa novem pristopu strani dela in pripravljanja predlogov za spoštovanje ukrepov in samih ukrepov. Tako da moje osebno mnenje je na tem mestu, da je potrebno bistveno večjo težo seveda dati samim epidemiologom pri pripravi in sprejemanju ukrepov. In na drugi strani seveda bi želel vključiti v ekipo tudi verjetno kakšnega psihologa, sociologa, tudi z področja komunikacije. Pripravljamo dodatno ekipo, ki je na kakšen način bi lahko bili bolj uspešni in bolj učinkoviti, glede na to, da imamo podatke, delali smo seveda tudi ankete glede nespoštovanja ukrepov. Številke so zaskrbljujoče, razlogi so zelo različni in iz tega mislim, da je potreben nek dodaten pristop ljudi seveda znat motivirati in prepričati, da v bistvu to delamo zaradi samih sebe, to ne delamo zaradi zdravstvenega ministra, ne zaradi vlade, ne zaradi kogarkoli drugega, ampak zato, da bomo normalno živeli, da bodo šli otroci v šolo, da bomo lahko normalno v službe hodili in morda smo včasih to predstavljali tudi na napačen način. In mislim, da je v teh okoliščinah in ob napovedujočem tudi močnejšem tretjem valu potrebno seveda ta pristop spremeniti. In iz tega naslova seveda tudi moj predlog, dogovori potekajo, da se spremeni sestava strokovne skupine in jasno, jaz sem že prej ves čas zelo dobro sodeloval z direktorjem za seveda to področje na Nacionalnem inštitutu, doktorjem Fafanglom. Moja želja seveda je, da bi bil v tej skupini, upam, da se bo za to odločil, tako da je pa kar neki razgovorov, zato vnaprej težko razpravljam o imenih in o tem. Predvsem je pa po mojem mnenju in trdnem prepričanju potreben drugačen pristop. Zdaj, še KPK. Lejte, kot je rečeno, seveda vsaka nabava se že praktično v tej državi smatra kot napol kriminalno dejanje, še predno se začne. Res je, da včasih prihaja do nepravilnosti, verjamem, da se seveda nekatere nenamerne, nekatere lahko tudi namerne. Dejstvo je pa, da kakršnokoli obsojanje predno niso seveda jasne, vse ugotovitve ni smiselno, ko pa enkrat so, takrat gre pa za res, ampak to strani pristojnih institucij in jaz seveda tega poročila ne poznam. Ves čas sem podpiral seveda, da in KPK, pa eventuelno računsko sodišče in vsi, ki so za to pristojni, svojo nalogo opravijo in glede na ugotovitve sem prepričan, da bo tudi sprejeta odgovornost tistih, kjer je pač karkoli že ugotovljenega, da je bilo vodeno na napačen način. Še dve novinarki prosita za besedo. Prva bo za TV Slovenija zastavila vprašanje gospa Sara Neubauer.
Lepo pozdravljeni. Jaz imam tri vprašanja. Moje prvo vprašanje je glede nošenja mask zunaj. Če lahko ljudem poveste, kako se virus zunaj prenaša, kako nanj vpliva, ne vem, recimo ta temperatura, zimska vreme, v katerih situacijah zunaj je treba nositi masko zaradi možnosti prenosa kapljičnega. Morda, če poveste, kako je s temi aerosoli zunaj noter. Skratka, kako se virus prenaša, kako je obstojen zunaj in kje zunaj, kdaj je uporaba maske smiselna. Moje drugo vprašanje je glede cepljenja. Prej ste že povedali, da ni jasno, koliko doz bomo dobili in kdaj, ampak recimo najprej boste cepili vse te rizične skupine, zdravstvene delavce, ljudi v domovih za starejše. Kdaj bi lahko, če si upate napovedati, prišli na vrsto tisti, iz, da rečemo, splošne populacije, morda ti, ki so se zdaj postavili v vrsto, da tako rečemo, s tem obrazcem na spletni strani NIJZ-ja. In pa še tretje vprašanje, glede umrljivosti v Sloveniji. Obstajajo neke dileme, včeraj jih je izpostavil tudi predsednik vlade v parlamentu, ki je dejal, da Slovenija po nobenem kriteriju ni najslabša v Evropi ali na svetu, po drugi strani sledilnik za COVID beleži, da smo pri teh smrtih najviše, pa ne da gre tu zdaj za neko tekmovanje, ampak ali mi podatke o umrlih beležimo kakorkoli drugače kot druge države, v smislu umrli zaradi COVID-a, umrli s COVID-om. Po podatkih Evropskega centra za nalezljive bolezni je Slovenija v zadnjih 14 dneh po številu smrti druga v Evropi za Bolgarijo, s tem, da je tu zabeleženih samo 1460 smrti v Sloveniji, čeprav vemo, da jih je bilo že več kot 2000. Če lahko pojasnite, prosim, te številke. Ja, zdaj, torej najprej glede nošenja mask. Zdaj, seveda, jaz nisem strokovnjak z tega področja, ne, čeprav zdravnik, ampak kljub vsemu, ne. Zdaj, seveda, glede na to, da dejansko je pomembno kapljično širjenje in seveda aerosoli pri širjenju okužbe, verjetno ni potrebno zelo veliko, da lahko vsi razumemo, da je možnost takšnega prenosa v zaprtem prostoru, še posebej, kadar je veliko oseb, bistveno večja, kot je takšna možnost na odprtem prostoru, še posebej, če vzdržujemo tisto potrebno razdaljo oziroma distanco do ostalih oseb. In zato tudi glede na ugotovitve prav širjenja tega SARS, tega virusa, da zunaj dejansko ni posebno velike nevarnosti za prenos okužbe, v kolikor to distanco upoštevamo, in zato tudi smiselnost uporabe maske v zunanjem okolju dejansko, ali pa učinkovitost, ni takšna, kot bi pričakovali. Predvsem deluje bolj kot moteče, kot pa koristno. Spravim, veseli me, da je zdaj dovolj tudi teh podprtih stališč, tudi strani epidemiologov, da je takšen ukrep oziroma ukrep, takšna sprememba v načinu uporabe mask zdaj tudi uradno sprejeta strani stroke in ne nazadnje tudi opredeljena v odloku, ki je bil pripravljen in sprejet. Zdaj, zaprti prostori dejansko predstavljajo bistveno večjo nevarnost, manjši kot je in več ljudi kot je v njemu, seveda večja je nevarnost širjenja. Zato dodatna opozorila, da zmanjšamo kljub uporabi mask in tudi omejevanju števila oseb v zaprtem prostoru, pač dodatna navodila o nujnosti in tudi smiselnosti prezračevanja teh prostorov, da tudi na ta način teh koncentracijo teh virusov, ki se lahko širijo po zraku z aerosoli, zmanjšujemo. Tako da mislim, da je ukrep logičen, v bistvu dovolj lahko razumljiv, da bi ga lahko oziroma bi ga morali sprejeti. In jaz upam, da se bomo tega zavedali in upoštevali. Še enkrat, moje mnenje je, da to delamo zaradi sebe in zaradi vseh svojih, ne zaradi vseh ostalih, ki to zahtevamo ali ki pišemo odloke ali zakone ali karkoli od tega.
ker to v resnici je tisti faktor, ki nas varuje in ki omogoča normalizacijo življenja. In ko bomo enkrat to razumeli, da je to samoumevno, da ko stopimo v zaprt prostor, dokler seveda ta epidemija traja, da je samoumevno, da si nataknemo zaščitno masko in zavarujemo sebe in druge na ta način, verjetno ne bo več potrebno posebej poudarjati in pisati, da je to logičen ukrep in ne nazadnje eden najbolj enostavnih. Zdaj, cepljenje seveda v prvi vrsti ravno glede na te omejene količine. Kot že veste, mi smo rezervirali nekje na podlagi predhodnih anket za približno cepljenje 60% prebivalstva cepiva pri Evropski komisiji na tem skupnem razpisu. In zdaj ta cepiva prihajanje na tržišče je zelo težko napovedovati. Ne? Prvič, zakaj je Evropska komisija, zakaj preko tega in ne preko ostalih. Jaz mislim, da imamo v vseh zahodnoevropskih državah gotovo veliko pomislekov med ljudmi glede varnosti cepiv. In Evropska agencija za zdravila je ena tistih, ki zelo dosledno seveda omejuje uporabo zdravil, ki ne bi bila dovolj varna in seveda učinkovita. In je sama po sebi njihovo soglasje za promet in za seveda uporabo je tisto, ki zagotavlja, da dobimo seveda cepivo, ki je ustrezno in ki ga lahko brez neke posebne nevarnosti uporabljamo. In zdaj postopek registracije na tej Evropski agenciji EMI pač poteka, zdaj seveda prvo morajo proizvajalci odločiti in vložiti seveda v proceduro svoje cepivo, zato mora izpolnjevati izredno stroge kriterije in vsi jih očitno v tem trenutku ne. Upamo seveda, da jih bo v nekem bližnjem obdobju čim več in od tega je pa tudi odvisno seveda, kakšne količine bomo ali pa s kakšno dinamiko bomo ta cepiva dobivali. Trenutno sta pač na razpolago od Moderne in Pfizerjevo najbližje. In verjamete lahko, seveda, da je pritisk vseh držav na ti dve cepivi izredno velik, zato tudi seveda ob relativno majhnih količinah pač upočasnjena dinamika in v nasprotnem primeru ne bi bilo potrebno rizičnih skupin niti oblikovati. Zdaj, več kot jih bo pridobilo seveda to dovoljenje strani EME, lažje bomo seveda cepili vsakega, ki si bo to želel. Verjetno pa razumemo vsi, da so določene skupine, ki morajo imeti prednost, ki so dejansko bolj ogrožene in ne nazadnje tudi, če gledamo kritično infrastrukturo, tudi tam seveda si težko predstavljam, da nekatere službe za normalno življenje ne bi delovale in tudi tiste potem seveda dobijo določeno prednost. Kot rečeno pa jaz seveda upam, da bomo v čim večji meri imeli več registriranih varnih cepiv in takrat ne bo več vprašanje ne rizičnih skupin, ne ostalih, ampak bo pač dostopno večini populacije. Zdaj, glede umrljivosti. Umrljivost seveda je v takšni epidemiji in v takšnih razmerah in situaciji, kot jo imamo v Sloveniji, dejansko eden kritičnih problemov, tudi zaradi katerih seveda opozarjamo na vse nevarnosti te epidemije in možnosti preprečevanja. Zdaj, po eni strani moramo vedeti, da Slovenija je znotraj EU-ja država, ki ima praktično najstarejšo populacijo. In glede na to, da je starost glavni dejavnik, v bistvu poleg ostalih kroničnih bolezni in tega za nevaren potek te okužbe, je seveda tudi to delno saj eden od odgovorov, seveda pa manjši del. Zdaj, po drugi strani gledamo, da je največ žrtev COVID-a med starejšimi v domovih za starejše občane. Ti domovi so z izjemo seveda nekaterih sodobnih narejeni na način, ki in funkcionirajo na način, ki verjetno ne sodi v to obdobje, ampak verjetno v desetletja nazaj.
z slabimi arhitekturnimi rešitvami, predvsem pa, kar je problem v vseh domovih, je prenatrpanost. Veste, da jih je že itak, ne vem, preko 1000, ki jih čaka na sprejem v domove. Se pravi, in sprejetih je dejansko preveč verjetno v te domove za zagotavljanje ne samo optimalnih pogojev v času COVID, ampak tudi zaradi gripe je vsako leto umrlo veliko ljudi, za katere verjamem, da ne bi bilo potrebno, če bi bile razmere lahko boljše kot so. In na drugi strani problem kadrov, dovolj usposobljenih kadrov. Tudi tu je anomalija, ki se vleče pri domovih že vrsto let. Tudi računsko sodišče je na njo opozarjalo, namreč, da ne bi bila cena za uporabnike previsoka, se je zaposlovalo predvsem osebje iz naslova zdravstvenega zavarovanja, s tem, da je to osebje seveda opravljalo vsa druga dela v večji meri, kot pa samo zdravstvena. In počasi seveda, ko leta in leta delaš na ta način, verjamem, da tudi prihaja tudi težav v zvezi z strokovnostjo, pa čeprav smo poskušali preko poletja oziroma poskušali v sodelovanju z zbornico zdravstvene nege res številna izobraževanja, usposabljanja, neposredno tudi strokovne pomoči, ampak kljub vsemu, se pravi, kadrovski manko in prenatrpanost sta po mojem v domovih ključna elementa. In ko imate enkrat epidemijo in stopnjo okuženosti prebivalstva na takem nivoju, kot je danes v Sloveniji, se, lejte, zelo težko izogneš udorom okužbe, predvsem tudi strani zaposlenih v vse zavode. Pa ne bo to zdravstvo, ne bo to domovi. Za podatek za domove točno ne vem, zdaj na pamet. V zdravstvu v zadnjem tednu je bilo teh okužb zdravstvenih delavcev preko 1200, samo v zadnjem, v enem tednu. Se pravi, to so res enormne številke ob pomankanju osebja. In morda še en faktor, ki je zelo pomemben pri beleženju teh rezultatov glede umrljivosti, pa je seveda velika razlika, o kateri smo že večkrat govorili, ali nekdo umre zaradi COVID-a, kdaj se postavi diagnoza COVID-a znotraj stroke, seveda ni dileme, ne? Ali kdo umre usporedno z okužbo s COVID-om. Se pravi, ima vrsto lahko težjih bolenj, lahko raka, lahko, ne vem, srčno odpoved, karkoli že, in pride usporedno seveda tudi do okužbe s COVID-om. In podatki, ki so običajno to, kar je bilo tudi danes predstavljeno in vsak dan, temeljijo na osnovi podatkov, ki jih mi zbiramo, predvsem v zvezi z načrtovanjem bolniških postelj. Jaz dnevno dobim od bolnišnic vse podatke, koliko je bilo sprejetih bolnikov, koliko je bilo odpuščenih bolnikov v bolnišnici, koliko jih je umrlo, koliko postelj na posamezni dejavnosti razpolagamo. In ta podatek na osnovi te dnevne umrljivosti seveda ni relevanten podatek, ko bi lahko rekli z gotovostjo, vsi ti, ki so danes umrli v bolnišnici, so zaradi COVID-a. Mi pa beležimo to, kar poročamo dnevno, v bistvu ravno ta podatek. In pravi podatki vedno pridejo z zamikom, namreč pravi podatek pa pomeni, da smo v bolnišnicah zdravniki, pa tudi seveda zunaj bolnišnic, dolžni za vsakega bolnika oziroma za vsakega, ki umre v bolnišnici zaradi pač neke bolezni, izpolniti, kaj je bil osnovni vzrok za smrti, katere so bili dodatni faktori oziroma dodatne bolezni, ki so prispevale k temu. In te podatke seveda z določeno zamudo, z nekim zamikom, recimo, ne vem, lahko je potrebno še določene postopke v bolnišnici peljati, v glavnem z nekaj dnevnim zamikom ti podatki, ti dokumenti pridejo na Nacionalni inštitut za javno zdravje, kjer jih morajo obdelati. Žal je seveda tle, informacijsko smo tudi tle zaostajamo in zato prihaja pri vseh teh obdelavah podatkov do zamud in do zamikov. So pa to relevantni podatki, na podlagi katerih lahko rečemo, kdo je umrl zaradi COVID-a. In zato se tudi ti podatki dnevnega števila, ki ga mi dajemo, pa lahko uradni podatki, ki bodo naknadno povedani, seveda drugačni. In države, ki imajo seveda ta sistem
predvsem kar se tiče informacijske podpore, dosti bolj učinkovito urejen, lahko ažurno sporočajo podatke o vzroku smrti zaradi COVID-a, medtem ko mi v tem trenutku ne. In to seveda ni iskanje izgovorov, število žrtev v tem obdobju je veliko, po njem smo v vrhu ali pa tudi smo bili najvišji, če upoštevamo zadnje 2-3 mesece. Medtem ko, če gledamo letno povprečje, smo nekje v sredini teh evropskih držav, kar pa seveda je dejstvo je pa, da je potreben zato, tudi zato na področju epidemije narediti bistveno več in dosežiti bistveno boljše podatke in seveda ena od rešitev je ta, o kateri smo danes veliko dobili, je pač ustrezna precepljenost teh rizičnih skupin, predvsem najstarejših. Druga pa je seveda žal bolj dolgoročna, mi razmer v domovih preko noči praktično ne moremo urediti. Veliko je bilo vprašanj, kaj smo delali mi, pa ministrstvo za delo, ki je pristojno za domove, ne vem, preko poletja. Ete, veliko smo delali, kar lahko. Dejstvo pa je, da preko poletja in v kratkem roku ti pač usposobljenega kadra, ki bo znal, ki bo delal, ki je na razpolago in ki ga v državi primankuje, zdravstvena nega gotovo je med temi poklici, enostavno ne moreš dobiti. In zato tudi delitve na sive, na rdeče cone in težave pri tem zaradi arhitekturnih ovir. Tako da žal seveda plačujemo v tem trenutku ne samo ceno epidemije in spoštovanja ukrepov in ravnanja, ampak tudi ceno neupoštevanja teh področij v vseh preteklih letih. Pa naj bo to zdravstvo v nekoliko manjši meri, kjer smo recimo država z najmanj intenzivnimi posteljami v Evropi, ali pa na drugi strani domovi z vsemi stiskami, s katerimi se srečujejo in so seveda na eni strani za oskrbovance, ki so v hudih stiskah in na drugi strani za osebje res hude in so pred težkimi odločitvami. In zato noben poziv k spoštovanju ukrepov gospoda ministra. Zadnje vprašanje bo zastavila gospa Sara Volčič za Svet na kanalu A. Pozdravljeni, gospod minister. Najprej še vprašanje za kolegico, da ne pozabim. Ali lahko poveste, kateri je bil ta ponudnik za hitre teste, ki je bil najdražji in ste pač potem tale razpis ponovili? Potem pa zame. In sicer rada bi vas vprašala, omenili ste, da je pač vsak 25. Slovenec zdaj okužen, da je ogromno simptomatskih. Če sem vas prav razumela, 1200 zdravstvenih delavcev naj bi se okužilo zdaj v tem tednu, če sem prav razumela. In trdite, da je vdorov ogromno. Pa vprašanje, ali menite, da se zdravstveni delavci in delavci v socialnih zavodih ne morejo okužiti v belih conah? Ne? To je pa vezano potem na moje nadaljno vprašanje, nadomestila za bolniško odsotnost v primeru okužbe na delovnem mestu. Tukaj nekako načrtujete v PKP 7 vključiti samo tiste delavce, se pravi 100-odstotno nadomestilo, samo za tiste zaposlene, ki so neposredno vezani na te COVID cone, medtem ko vztrajajo sindikati zdravstvenih delavcev in delavcev socialnih zavodov, da je to krivično do vseh ostalih, ki se prav tako lahko okužijo, zlasti zato, ker pride nekdo, ne vem, naprimer v ambulanto na pregledje, asimptomatski, zdravstveno osebje in osebje v domovih, v teh ostalih conah, ki so bele, pa ni tako zaščiteno, kot vemo, kot v teh le ostalih conah. Potem bi vas pa še vprašala glede dodatkov, COVID dodatka, tudi tu menijo, da je malo krivično, naprimer patronaža nega na domu, ne? Tudi če je sum, da je nekdo okužen, dodatka ta delavec ne dobi, pa pravzaprav lahko dela že z osebo, ki je COVID pozitivna, a tega še ne ve.
Prav tako pa je, mora delavec sam potem dokazati, da se je okužil na delovnem mestu. Ne? Se pravi, to dokazno breme naj bi bilo na osebi, trdijo pa, da je to zelo težko zdaj dokazati. Eno je, da imaš ti doma 4 bolne otroke, ampak če pa nikogar doma nimaš bolnega, zakaj ni avtomatizem, da se smatra, da v bistvu ljudje zaposleni v zdravstvenih ustanovah in socialnih zavodih, vsi, ne, ne le zdravstveno osebje, so to okužbo dobili tam in jim potem pripada tale dodatek za, za okužbo na delovnem mestu. Zanima me, če boste torej sledili prošnjam in pozivom temle teh sindikatov, predstavnikom delavcev in to spremenili v PKP 7. Hvala lepa. Ja, hvala. Zdaj jaz lahko še naslednje pol ure odgovarjam. To, da je bilo vrsta vprašanj in bom probal biti kratek kljub vsemu. Mislim, da sem danes kar veliko stvari odgovoril, ampak leva po vrsti. Se pravi, kateri ponudnik, zdaj pravzaprav ne vem, a smem to razkrivati v ponudnikih ali ne. Tako da jaz bi to vprašanje kljub vsemu prej preveril, sicer osebno ne vidim nekega razloga za skrivalnice, ampak dajte pisno to vprašanje, pa bom jaz preveril, če je to možno, glede na same postopke. Dejstvo je, da je bila nekoliko, malenkost previsoka cena, kot smo jo nastavili, gre za neposrednega proizvajalca teh testov, pravi brez posrednikov in tudi glede kvalitete testov seveda ni bilo med komisijo ali strokovno skupino nobenega dvoma, ampak kot rečeno, samo ime bom preveril, če pač lahko na ta način povemo. Zdaj, kar se tiče okužb, seveda zaposlenih, ne, res je vsak 25. Slovenec, ja, vsak 25. Slovenec je po predvidevanjih okužen, kar pomeni seveda izredno veliko nevarnost ali možnost okužbe, če se pač gibljemo veliko med ljudmi. In dejstvo je seveda, da do teh okužb pri takšnem gibanju v pač po trgovinah ali kjerkoli že, tudi izven delovnega mesta, je verjetnost okužbe pač dokaj velika. In da številni seveda zdravstveni delavci in tudi delavci v domovih, prav tako velja tudi za seveda zaposlene v podjetjih, pač se okužijo. Kar ne izključuje seveda tudi možnosti okužbe na samem delovnem mestu, kjer je večja izpostavljenost gotovo v zdravstvu. Včeraj sem odgovarjal na podobno vprašanje za področje lekarn, kamor tudi hodijo seveda bolni, dosti krat z brez ustrezne zaščite. Tako da praktično v vseh področjih je seveda možna okužba na en ali drugi način, v delovnem okolju ali pa seveda izven njega. In dokazovati, seveda jaz se strinjam, nekomu dokazati, na katerem mestu je bil okužen, je praktično nemogoče ali pa zelo težko. In iz tega naslova je moje mnenje seveda, da je tudi krivično lahko do ljudi, ki se jim prizna ali pa ne prizna okužba na delovnem mestu. Tako da je stališče, ki ga zagovarjam jaz, je, predlog je bil sicer dan, v prvi vrsti za zdravstvene delavce, da jim pripada 100% nadomestilo, brez posebnega dokazovanja. Osebno pa mislim, da bi morali v primeru COVID-a imeti 100% nadomestilo vsi državljani. Vsi državljani z enostavnega naslova, ker to ne sme biti razlog, da se nekdo izogiba potem izolaciji oziroma karanteni na domu in na ta način seveda naprej širi okužbo. In je cena seveda vsega skupaj in ne nazadnje zdravja in življenja bistveno manjša, če tem ljudem seveda priznamo 100% nadomestilo, kot pa da sprožamo številne polemike in postopke, ki so nesmiselni za dokazovanje, kje se je nekdo okužil. Pravi zame kot zdravnika in kot ministra je ključen podatek, da je okužba in da mora tisti trenutek, ko nekdo za njo ve, ostati doma. In čim je doma, seveda zaradi tega verjetno ne smemo povzročati težav, če spoštuje seveda ukrep, ki je nujen in ga prikrajšati seveda tudi na drugi strani. Tako da jaz upam, da bomo sledili temu mnenju in to je tudi stališče epidemiološke stroke, da je to seveda eden bolj smiselnih ukrepov, da se 100% nadomestilo priznava.
Tako da, kar se tega tiče, jaz mislim, da kaj bomo uspeli seveda zdaj narediti v okviru PKP 7. Verjamem, da obstaja pripravljenost, počakamo še nekaj dni, ko bo postopek zaključen in ne želim napovedovati seveda, kako se bo v resnici potem tudi končal. Zdaj, iz tega naslova, ne, seveda je moje mnenje, da tem prošnjam in pobudam sledimo, ker so, mislim, da strokovno utemeljene in smiselne in ena pač od poti, da se izvijemo iz tega primeža številnih okužb. Hvala lepa, gospod minister, za vse vaše odgovore, za vsa številna pojasnila. Mi pa nadaljujemo, naš gost čaka že uro in pol. Spoštovane gledalke in gledalci, spoštovani vztrajni in vztrajne, dovolite mi, da se najprej zahvalim naši tolmački, ki je sama debelo uro zdržala prvi del naše tiskovne konference. Zdaj pa nadaljujemo in najprej še ena krajša informacija. Med potekom tiskovne konference smo vendarle dobili informacijo o razmerah v domovih za starejše. Na novo zdravljena sta 202 stanovalca in 112 zaposlenih. Skupaj je od konca julija ozdravelo in prebolelo koronavirus 4777 stanovalcev in še 2185 zaposlenih v domovih. No, kar pa zadeva trenutno stanje oziroma nove okužbe, pa je bilo včeraj na novo okuženih 138 stanovalcev in 37 zaposlenih v domovih starejših občanov, skupaj torej 175 na novo okuženih. Še 4 zaposleni v 5 posebnih socialno-varstvenih zavodih so se pridružili tem okuženim, tako da vse skupaj iz tega segmenta prihaja 179 na novo okuženih. Največji porast okužb, se pravi v domovih, kjer je šlo za več kot 10 okužb, pa so v 3 domovih. Najtežje razmere so v Podbrdu, v enoti Podbrdo, kjer se je včeraj okužilo, oziroma včeraj je bilo prepoznanih kot okuženi 49 stanovalcev, potem v Deos domu Trnovo, tukaj v Ljubljani, 19 novo okuženih, in v domu starejših občanov Tisje, to je Šmartno pri Litiji, še 14 novih občanov. Zdaj pa ponovno preko Zuma pozdravljam gospoda Mitjo Bobnarja, generalnega direktorja Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje. Gospod Bobnar, beseda je končno vaša. Izvolite, prosim. Hvala lepa za besedo, no, in tudi pozdrav vsem prisotnim. Žal, no, se nisem mogel živo udeležiti, pač imamo kar precejšnjo gužbo tukaj na zavodu, pa pridemo k stvari, no, ker pač je časa minilo. Jaz sem bil naprošen, da predstavam delo zavoda v teh časih pri izvajanju predvsem teh protikoronskih ukrepov. Bi pa tako predlagal, no, če dovolite bi v začetku podal sem nekaj osnovnih podatkov glede dogajanja na trgu dela, ker letošnjo leto, ki je tipično in povsem drugačno, kot smo ga doživeli do zdaj. Ne. V poprečju je bilo v 11 mesecih letos brezposelnih 84.700 oseb, kar je 14,5% več kot v enakem obdobju lani. To lansko leto je bilo 74.000 brezposelnih poprečno. Ob koncu novembra je bilo brezposelnih 84.000 in še nekaj oseb, to je 16,2% več kot v istem mesecu leta 2019. Na današnji dan je ta številka brezposelnih, ki trenutno imamo evidentirane na Zavodu za zaposlovanje 84.732. No, na to veliko dinamiko na trgu dela kaže tudi naslednji podatki. Na Zavodu se je od januarja do novembra leto sprejalo 90.500 brezposelnih oseb, kar je za 35 in še nekaj več kot enakem obdobju lani. Po porastu izstopajo prijave presežnih delavcev in stečajnikov,
Več je bilo tudi prijavljenih, ko je stekel zaposlitev za določen čas. No, če samo v odstotkih pa vem, za te presežne delavce je ta odstotek kar 165%. Po naših napovedih, to nas veliko sprašujejo, koliko bo brezposelnih koncem leta, po evidenci, po vseh območjih službah, nekako ocenjujemo, da bo število brezposelnih v Sloveniji konec leta 88 tisoč, ki še nekaj malega. Mogoče še nekaj takih krajših podatkov. V lanskih prvih 11 mesecih je bilo 703 tisoč 800 napotitev, v letošnjem letu bistveno več, 750 tisoč, to povečanje za 6,6% napram lanskemu letu. Potem, če rečem, da pa je po drugi strani v 11 mesecih leto sodelovalci zavodu sporočili 107 tisoč prostih delovnih mest, kar pa predstavlja 27,2% manj kot v realno obdobju v lanskem letu. Zdaj, mogoče bi na kratko pisal te najbolj ogrožene panoge. V zadnjih dveh mesecih se je število teh prostih delovnih mest zmanjšalo za cirka 20%, govorimo o realni številki 4400. Najbolj za slabo polovico se zmanjšalo število prostih mest na segmentih, kot je kultura, razvedljivna rekreativna dejavnost, promet in skladiščenje, trgovina, vzdrževanje, popravilo motornih vozil in pa seveda gostinstvo. No, po drugi strani pa moram reči, da določene dejavnosti pa zaposlujejo še bistveno na večjem delu, kot so v lanskem letu. Tukaj je veliki porast v predelovalni dejavnosti. To beležimo tako v mesecu novembru, kot že v daljšem obdobju. Sledijo gradbeništvo, prevozništvo, lipniško letarstvo, zdravstvo in socialno varstvo. Mogoče kot neka zanimivost, kje se Slovenija nahaja, v našem evropskem prostoru, če se primerjamo z drugimi evropskimi državami, tukaj ne rečem, da smo nekje na zlati sredini. Več ali manj se je ta stopnja brezposelnosti povečala v večini teh evropskih držav. V 11 od njih za več kot v Sloveniji, dveh pa je situacija povsem enaka. Če povem to številkami, no, v tem drugem četrtletju, kako segajo podatki Evropske unije, bo anketna brezposelnost za Slovenijo 5,2%, ne. Je pa to nič celih 9% točke več kot v drugem četrtletju leta 2019. Toliko nekje na kratko, zdaj pa prihajam še na del izvajanja teh protikoronskih ukrepov. Znano je, da zavod je vse od tega prvega vala epidemije močno vpet v izvedbo vseh teh šenskih interventnih zakonov, ne, kot stvari kažejo, bo temu tako še naprej. Rekel sem uvodoma, brezposelnost je zaradi teh novih razmer bistveno večja, ne, in je pa nekje bila pa to bistveno še veliko večja, če vseh teh interventnih zakonov in seveda ukrepov ne bi bilo. Mogoče, če povem nekaj podatkov, skupaj od začetka izvajanja teh interventnih zakonodaj smo prijeli nekaj manj kot 106 tisoč vlog delodajalcev za preko 600 tisoč delavcev. Čeprav gre za res veliko število teh prejetih vlog, smo mi nekje te vloge uspeli reševati v povprečju v 14 dni. Zdaj smo rešili praktično čisto vse vloge za čakanje po PKP4 in po PKP5. Na področju subvencij s krajšim delovnim časom pa se vloge sproti rešujejo. Skupaj zavod po posameznih mesecih v marcu decembru splačal 335 milijonov evrov, to dobilo je pa 36 200 delodajalcev za cirka 236 tisoč njihovih zaposlenih. Moram reči, da si na zavodu prizadevamo, da delavci čim prej pride do finančne pomoči, ko smo do zdaj v tem obdobju od marca do zdaj že preko 50 izplačil, tudi v mesecu decembru je predvidenih več izplačil, ko smo eno izplačilo v mesecu decembru že izvedli, to je 10. decembra. Naslednje izplačilo bo četrtek 17. decembra, za ukrep čakanje na delo, karanteno in višjo silo. Ampak bomo v tem mestu splačevali še 24. in 30. decembra, ko bomo izplačali tudi subvencije za skrajšani delovni čas. Bi seveda na tem mestu apeliral na vse delodajalce, ki dajo te vloge, da oddajo te vloge pravočasno, s točnimi podatki, ker nasprotno se zgodi, da ne bomo mogli ta izplačila za njih izvesti.
Na koncu bi poudaril le še to, no, da poleg interventne zakonodaje smo in v prvem in drugem valu epidemije zagotavljali čisto vse druge storitve, ki so nujne za brezposelne osebe in seveda tudi nujne za delodajalce. Tako nekako ocenjujemo, da se je delo Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje v tem obdobju povečalo, se pravi, iz te naše redne dejavnosti za več kot 35%. Ampak ne glede, nekje že vse od tega marca dalje, se organiziramo delo tako, da oddelamo resnično vse delo, ki nas čaka v tej naši redni dejavnosti in da izvedemo tudi vse te ukrepe, ki izhaja iz interventnih zakonov. In bi tukaj izkoristil tudi to priložnost, da bi se res javno rad zahvalil številnim sodelavcem za njihovo delovnost, požrtvovalnost, za delo čez vikende, praznike, da ne rečem seveda v vseh popoldanskih urah, no, in tudi ves december, da bomo lahko ta preomenjeno izplačilo izvedli, pa na sobote delovne, ne. Zdaj, glede tudi na prihodoči PKP7, pa predvidimo, delamo mi tudi vse sobote do konca februarja. Dejansko moram reči, da res naše ekipe zadeva razumejo zelo veliko odgovornostjo, tudi ta socialni čut naših zaposlenih je, tako kot bi že prej šel zlasti v tej fazi COVID-a, zelo prisoten, no, in naredili bomo vse, da pomagamo gospodarstvu in seveda nam ne nazadnje tudi tem našim in zaposlenim pred izgubo službe in seveda brezposelnim. Toliko na kratko. Hvala. Hvala lepa gospodu Mitji Bobnarju za to uvodno predstavitev. Zdaj bomo naredili zelo kratek premor, da se zamenjata gospe Tolmački. Ni potrebno, super, potem pa nadaljujemo. Zdaj so na vrsti novinarke z morebitnimi vprašanji. Imamo kako prijavo. Režija preverja vse, ki so na Zoomu. Ni prijav? Potem najlepša hvala za vašo predstavitev, strnjeno predstavitev, za vse te pomembne informacije, ki ste jih delili z našimi gledalkami in gledalci. In kaže, da bo COVID še trajal, tako da verjamem, da se bomo še kdaj videli. Hvala tudi vam za povabilo. Hvala lepa. Na koncu, tako kot vedno vprašam, je morda še kako vprašanje zame. Tu pa nekaj bo. 24 ur. Gospa Veronika Lavrenčič. Pozdravljeni. Mene pa zanima, ali je vlada karkoli razmišljala zdaj o tem umiku odloka o prečkanju občinskih mej z aplikacijo. Glede na to poplavo pravnih mnenj, ki pravijo, da je ta ukrep bi lahko bil, no, protiustaven, postopke pa vodita tudi varuh človekovih pravic in zagovornik načela enakosti. Vlada do tega trenutka nima nobenega predloga, ki bi spreminjal sedanjo rešitev. Jaz bi samo ponovil, da je vlada iskala mehanizem, s katerim bi lahko na nek način omogočila gibanje znotraj teh ugodnejših statističnih regij ob zmanjšanem tveganju. Torej opozorilo, ki ga da imetniku telefona, aplikacija Ostani zdrav, je dragocena in zato je država v tem videla dodatno izjemo, ki bi olajšala varno potovanje znotraj posamezne statistične regije. Iz tega je zdaj nastal mega problem. To ni bil namen vlade, ukolikor bi se vlada po posvetovanjih in pogovorih z pristojnimi, govorim tudi o operaterjih, odločila drugače, vas bi o tem zagotovo takoj obvestili. Je še kako drugo vprašanje? Če ne, potem hvala za sodelovanje in pozornost. Predvidoma ob 16. uri bo danes popoldan potekala še ena novinarska konferenca. Z nami bo med drugim tudi strokovni direktor Splošne bolnišnice Novo mesto primarij Milivoj Piletič. Hvala lepa in nasvidenje do popoldan.